Živjo, ime mi je Mary in sem Medi. In ko sem nazadnje bila tukaj, kjer imam tak čudovit pogled, danes nočni, takrat popoldanski, se je boril za svoje življenje. Imel je prometno nesrečo in ni se videlo, ali bo ali ne bo. Potem je odšel. Ko se je boril za življenje, so me prosili, če lahko pomagam, če lahko pošljem pozitivno energijo zdravljenja in tako naprej. In seveda sem brez pomisleka v istem trenutku se posvetila temu in naredila vse, kar sem v bistvu lahko, oziroma kar je vsak izmed nas zmožen, poslati dobro tistemu, ki to potrebuje. Ko pa sem danes tukaj, pa je prišel in se mi zahvalil. Zahvalil za takrat, ker zdaj ve, kdo vse je poslal dobro njemu, kdo vse se je potrudil zanga. Ampak prišel mi je povedati, zakaj ni zmogel. Povedal mi je, da je bil to čas njegovega odhoda, okviren čas odhoda, ki ga imamo pravzaprav vsi. Bilo je samo vprašanje, na kakšen način. In zanga je bil ta način prometna nesreča. Danes je govoril s popolno mirnostjo, čeprav ima tu družino. Pa vendar pravi, da ve, kaj počne družina, je ves čas z njo, jo varuje in ji pošilja vse, kar potrebuje. To sem želela deliti z vami, zato da veste, da se včasih stvari tukaj zaključijo na način, ki je popolnoma nerazumljiv. Ampak po prehodu v onostranstvo nam je kot dušam popolnoma vse jasno. In včasih duše rade podelijo to z ljudmi, z nami, s svojimi svojci, zato da je nam lažje. Da se sprocesira zdravljenje, žalovanje. Želim vam, da v vsakem trenutku čutite navzočnost naših vodnikov, angelov in tudi pokojnikov, ki spremljajo naše življenje in nam pomagajo in nas varujejo. In prav je, da smo jim hvaležni, ker to pa je tisto, kar oni sprejmejo, recimo po človeško, kot plačilo.